Na šesto točko, to je predlog odloka o spremembi odloka gospodarskih javnih služb v občini Brežice, prva obravnava. Najprej Alenko Laznik in pa imamo tudi tu predstavnico. Prosim? Ja, gospa Cerkvenik bo še dala, ne? Povodno. Prosim. Se mi, imate dva prezentacijo? Ne, nimam, jaz imam prezentacijo, pa imam kar razložila. Lep pozdrav z moje strani. Torej, pred vami je predlog spremembe odloka o gospodarskih javnih službah v občini Brežice. Namreč naš odlok opredeljuje, na kakšen način se javna služba v naši občini sploh izvaja. Zbranjeno bomo se kot dva načina. V obliki javnega podjetja se izvaja gospodarske javne službe javne škole in v obliki koncesije. Posluževanje javnih cest, javnih površin in pa sistemskega operatera distribucijskega mreža in se podobno. Predlog sprememb odloka o gospodarskih javnih službah pravzaprav zajema spremembo načina izvajanja dveh gospodarskih javnih služb, to sta vzdrževanje občinskih cest in vzdrževanje javnih površin. Torej, na kratko, za našo velikost občine sta od oblik, ki jih zakon predvideva najprimernejše, torej koncesija ali javno podjetje. Do sedaj sta se ti dve službi izvajali v obliku pravzaprav koncesije in njim se pravzaprav iztekata ob dve službi v kratkem času. In tukaj ima tudi naša priložnost, da smo poročili, ali je tako dobro izvajanje gospodarskih javnih služb tudi najbolj primerno. Za ta namen smo se odločili, da smo naročili elaborat, ker je še tudi za javne službe, ki ga bo za nami predstavljal gospa Sanja Cerkvenik. Da ugotovimo, da te naše izvajanje pravzaprav najbolj smotrno do nadaljevanja v upoštevanju dejstva, da pričevamo s tem odlagom javnega podjetja, ki zdaj že tretje leto uspešno upravlja gospodarske javne službe v lasti podjetja. Torej, bi podarila, 2007 je bilo prelomno leto, ko je nekaj slovenski prostor, tudi zakon so sprejel v obliku koncesije z zakonom o javnem zasebnem partnerstvu. Potem podal prehodno obdobje, v letu 2010, v katerem je bilo tega razmerja urediti, tako tudi v naši občini, da smo za te dve službe, ki ste danes v predlogu za spremembo načina izvajanja tudi štartali z razpisom za podaritev koncesije, seveda smo tudi morali urediti tudi odloke. In smo tako koncesijo v letu 2011 tudi pogodbeno sklenili s partnerjem podjetjem KOP oziroma vodilnim partnerjem KOP in prvim partnerjem ZGP. Elaborat pravzaprav povzema tiste glavne točke, zakaj je smotrno, da se način izvajanja spremeni. In sicer koncesija je v našem prostoru relativno mlada in imamo pač nekaj malega izkušenja, kdo bi vedel, smo koncesijo mi podeljeno. Smo pa imeli možnost zasledovati tudi prakso drugje po Evropi, kjer je koncesija pravzaprav se razvija, bila prisotna kar sigurno dve ali več desetletji, kjer se je pokazalo tudi, kako se prakse obnese in ta praksa pač ne kaže najboljših rezultatov. Torej, ko smo že v štartu razložila, mi imamo tudi svoje javne podjetje in zato je njima smotrno, da to javno podjetje izvaja gospodarske javne službe, za katere je tudi ustanovljeno. Torej, v koncu leta 2011 v oktobru je bilo spolno ustanovljeno, mesec kasneje je imenovan VD, 1. četrtega 2012 pa je prevzel in začel izvajati gospodarske javne službe. V bistvu, vse prejednike, na katerih je vzmena vas, ki ste bili tudi prisotni, tako v občinskem svetu izvedali, da se to je popolnoma nemogoče, torej, da se to ne bo zgodilo, oziroma bomo imeli kaosno delo, se je izkazalo na stvari. Da so se vse stekle in se stanje področje izvajanja gospodarskih javnih služb izboljšuje, tako da se povečuje kakovost storitev, da so se uvedle tudi nove storitve, ki jih je zakonodaja zahtevala, da se povečuje delež ločno zbranih odpadkov, da smo zaradi
sistema soberanija svega drugo svećanje o tem, kaj su pratike javne službe s vami, kako lahko prispevajo k tem, da skupaj znižujemo stroške. In še pred desetimi, oziroma malo pred desetimi dnevi, ima tukaj izredna seja, na kateri ste odprli razpravo cen in na tej seji sem obzorna tudi na vaše posede in jih je nemalo od vas poudarilo, da javno podjetje naj torej izvajajo gospodarske javne službe. To je tudi naš predlog. In povedali ste tudi, da so storitve nezadovoljni, torej del dvom je, ali so stroški pravi ali niso pravi. In tu sva dvom bomo zagotovo v kratkem razčistili, ko bomo na vaše mize prišel elaborat, kjer bodo stroški pojasneni, oziroma jih bo komunala še na detaljne razložila in bomo potem ugotovili, so upravičeni, niso upravičeni in kaj to pomeni za cene gospodarskih javnih služb, varstvo, okolje in naprej. Na samih odborih se vzpostavlja še nekaj vprašanj, nekaj tistih temeljnih dvomov, ki jih imajo nekateri od svetnikov oziroma članov odborov. Kaj zdaj to točno pomeni? Sprememba tega odloka, to pomeni, da krajne skupnosti več ne bodo mogli izvajati izobraževanje na svojih območjih, torej na javnih poteh, ki smo povedali, da te pristojnosti ne jemljamo za spremljanje, da so ta pristojnost podarjala že statuto in se ta način izvajanja ne spreminja, torej vsaka krajna skupnost, ki želi še naprej to službo upraviti, jo brez bomo lahko upravljamo za to vse pravne podlage. Je pa tudi nekaj takih, ki so imeli z izvajanjem določenega dela vzdrževanja kar težave in mislim, da bi v takih primerih javno podjetje lahko rešilo težave, ko izvajalce v delenju oziroma ni mogoče pridobiti. Konkretno primer smo imeli vzdrževanje za zemsko službo, ker se na vse dolžje aprile ni hotel nišče prijaviti. Nekaj izmed vas, oziroma kar večina izmed vas je nekako dvomna, ali smo zdaj mi oziroma komunalno dovolj opremljeni, ali imamo dovolj znake, imamo pravo ekipo, odgovor je jasno v tem trenutku. Imamo znanje, nimamo še vse ekipe, nimamo opreme, nimamo strojev. Je pa res, da tudi sedanje izvajalce gospodarskih javnih služb ne izvajajo vseh dejavnosti, oziroma vseh delov dejavnosti sami, ampak izvajajo svoje izvajalci. Tako da v začetni fazi organizacije zagotovo bo morala steči se pod izvajalci, ki jih je na območju naše občine Krnike. Takih ima proste kapacitete, ki so zainteresirani, ki zdaj tudi niso mogli priti zraven. In postopoma predvidevam, da bo komunala tako izkazuje tudi svoje načrte, jih bo nabavila tisto opremo in zaposlila tiste ljudi, kateri bo nujno potrebni na tej službi ostalih sodelavci. Vse ostalo poboljšovala, tako ko strašujejo danes izraelske javne službe s zunanjimi pogodbenimi partnerji. Vprašanje se je pojavljalo tudi okrog bolj izvajalcev, zunanjih, notranjih in tako naprej. Torej, praksa je že danes takšna, da obstajajo, tu se je bistveno spremenilo nebo, torej obstajajo v našem, tisti, ki so v našem prostoru. Vemo tudi, da je neracionalno, da bi za to izvajalce iskal nekoga, ki je transportno oddaljen oziroma ni na lokaciji samih vrstnih podošel za nastroške storitve. Mi pa ne eno veliko še upozorila, da imamo tudi informacije, da današnji podizvajalci imajo kar težave s plačilom, jih morajo kar precej časa čakati, nekateri dobijo v obliki kompenzacije, tako mi da nekako poskušajo skozi razne investicije unovčiti tisto svoje delo, ki so že nekrat opravili. Tega v javnem sektorju ni, spravi plačila so določena zakonom, to so zakonski roki. In kar je že najbolj pomembno, javno podjetje je 100% lasti občine. Torej pomeni, da karkoli bo javno podjetje nabavilo, ostaja ta osnovna sredstva v posrednji lasti občine, ki so v lasti javnega podjetja. S tem v bistvu podržujemo svoje premoženje. In tudi, če bo kakšen evro ostal, kar elaborat kaže za ostane, primer je, da to ostane v proračunu, če bo ostal kakšen v javnem podjetju, to pomeni zniževanje pritiska na cene gospodarstva.
gospodarskih javnih služb, kar lahko ocenujemo samo kot dobro. Veliko dvomov je bilo izraženih na račun tega, ali bodo koncesije, ali ne bodo koncesije cenejše, kot spričemo, kar javno podjetje nekaj dodelimo. Naša praksa pa sedaj kaže, da pri razpisu koncesij ne more vplivati na to, koliko prijavitelje dobiš in koliko se na terenu porodniki med sabo dogovorijo. In žal praksa kaže, da se majhni ne znajo, ki dobro poziva, pa nastopati na takih razpisih večji potem, kot edini porodniki postavijo cene, ki so njim, sem rekla, primerne. In te niso najnižje in tudi niso najugodnejše. Tako da še na kratko samo o besedilu odloka, torej predlagane spremembe zaveže na način izvajanja gospodarskih javnih služb in pa drugi člen v odloku govori o zahtevah, ki jih izpolnjujemo za državno pomoč, ker se namreč smatra, da je sofinanciranje omrežnine občanov, se obršča v kategorije državnih pomoči, moramo pač področni zakonodaji prijavljati in izvajati. In zato samo v odloku določba, da bomo to izvajali na dan način po skladu s predpisi, ki bodo prijavljali. Jaz bi v bistvu predala besedo še en gospe Crkveni, da pojasni, kako je nastal referat in podali v teh izhodišč in kakšne so naši bodili. Hvala. Lep pozdrav in hvala za besedo. Veliko je bilo zato že povedan, da kot mi je znanost elaborat dobil, predvidevam, da imate za danes tudi že veliko številk, tako da, če dovolite, bi na kratko pravzaprav povzela, pa morda pa odgovorila na kakšne detaljnejše vprašanja. Skratka, v elaboratu smo želeli analizirati, kakšna oblika, torej takšen način izvajanja teh dveh gospodarskih javnih služb bi bila v bodoče za občino najučinkovitejša, najugodnejša. Pri tem smo seveda upoštevali obstoječi način izvajanja in pa seveda dejstvo, da je občina med tem ustanovila javno podjetje, ki je v njeni 100% lasti. Mogoče samo, da za izhodišče osvežim temeljne razlike med koncesijo in pa javnim podjetjem, to se dve zakonski možni obliki za izvajanje obveznih gospodarskih javnih služb, ki jih je občina dolžna po zakonu zagotavljati. Zakon občini tudi nalaga, da jih zagotavlja nemoteno, kakovostno, dolgoročno in da je pridobivanje oziroma zagotavljanje teh storitev podrejeno pridobivanju dobičkov. To je člen zakona o gospodarskih javnih službah. To je bilo tudi vodilo, iz katerega smo izhajali pri tem, kaj je za občino bolj ugodno, bolj primerno. Koncesija kot sicer zakonska možna oblika se v praksi poslužuje takrat, kadar občina nima lastnih tehničnih in pa kadrovskih resursov, ali se ji to ne splača ustanavljati in se seveda poslužuje privatnega kapitala, ki pa seveda ustrezen dobiček kalkulira v svojo ceno. To je pač normalen način. V slovenskem prostoru in tudi v evropskem prostoru, kot je že tudi gospa Laznikova omenila, se koncesije, se pri izvajanju gospodarskih javnih služb žal niso preveč dobro obnesle, ne samo zaradi slabega načina izvajanja, ampak tudi zato, ker je vedno prisotna asimetrija informacij, ker konkurenca poteka samo v času razpisa, ne, takrat se domnevni kandidati potegujejo za koncesijo, konkurirajo, lahko tudi dogovorno, potem pa seveda poteka 4-letni monopol izvajanja, v katerem običajno občina nima prav veliko možnosti in vpliva. Za javno podjetje je zgodba nekoliko drugačna, ker gre za še posebej, če je 100% lastni, se je ves čas možen posreden ne, preko organov upravljanja nadzor, torej pri sprejemu poslovnih načrtov, pri sprejemu zaključnih računov, ne nazadnje pri odločanju o tem, kdo je direktor in kdo ni direktor. In seveda poleg upravljanja in vodenja omogoča tudi bolj fleksibilen način izvajanja posameznih nalog, če te potrebe v okviru posameznega poslovnega leta nastanejo. Toliko samo mogoče v okoliščini, kakšne okoliščine, pravzaprav ena po druga oblika ima in kje so prednosti in pa slabosti. Torej, dejstvo je, da občina ima javno podjetje, zato smo pravzaprav poskušali simulirati,
kaj, koliko bi stalo, če bi to komunalno podjetje pod enakimi pogoji kot zdajšnji koncesionar v 4-letnem povprečju smo računali izvajati to javno službo in prišli do simuliranega zneska, da bi to pravzaprav v letu 2016 približno pomenilo za 119 tisoč, zaokroženo za 120 tisoč manj, torej direktnega prihranka na proračun za izvajanje teh dveh gospodarskih javnih služb. Nadalje smo pa seveda analizirali, kako bi to vplivalo na poslovanje samega komunalnega podjetja, glede na to, da bi dodatno izvajal še dve javni službi. Ne, vsi vemo, da z ekonomijo obsega, torej z večjim obsegom izvajanja se to ne milovno pozna na poslovanje, praviloma ugodno, ne, ker režijsko strukturo lahko razporediš na več javnih služb. No in tukaj smo pravzaprav prišli tudi do približno enakega učinka, 119 tisoč oziroma 109 tisoč direktno na delu gospodarske javne službe, kar seveda pomeni, da bi se stroški režije, torej ta splošna proizvodnja stroški in pa splošni stroški uprave, porazdelili še na te dve nove gospodarske javne službe in se s tem bi zmanjšal pritisk na ostale javne službe, pritisk mislim v smislu stroškov, cen, oskrbe s pitno vodo, kanalizacije in to, kar komunala danes še izvaja. In seveda to, kar je bilo tudi že omenjeno, vse nabave bi se seveda povečevali kapital javnega podjetja in s tem posredno lastnino občine Brežice. Iz tega razloga, torej iz načina bolj neposrednega upravljanja in vodenja in zagotavljanja kakovostnega izvajanja teh gospodarskih javnih služb, za kar je nenazadnje občina zakonsko odgovorna in zaradi posrednega in neposrednega vpliva na pozitivnega, na proračun, seveda ni pač možnega drugega gospodarnega nasveta, tako da se to dve gospodarske javne službe v bodoče izvajajo v okviru ustanovljenega javnega podjetja. Toliko zelo na kratko, če imamo da kakšno vprašanje. Ne, po razpravi. Okay. Hvala. Najprej seveda sta v tem razpravi tudi, mislim, da dva odbora, finance in pa komunalne službe. Želite še dodatno obrazložiti? Zdaj, koliko vem, so bila deljena, eni za, eni proti. Tako da smo spet na ena. Ni pa obvezujoče, želi predsednik komunalne odbora prosti obrazložitev. No, če želi, lahko. In pa finance. Dobro, vedo, hvala. Kako ste se odločili? Prav, potem odpiram razpravo. Prosim, najprej svetniške skupine. Ja, v imenu svetniške skupine se prvo, če se želite, ali gremo kar na razpravo. Pol ni, pol bomo združni in svetniške in posamezniki se lahko prijavite po meru. Ja, da se še želi prijaviti, ima možno zdaj. Še kdo? Koliko ne, bi kar začel. Anton Zorko prvi, zaključujemo prijave. Stane tam še vse prijave, ne? Vse prijave, ja. Stane tam še zadnje. Ko vse briši, kaj gospodin pan, svetnice in svetniki, imeno svetniške skupine Vesos. Enotni smo si, da treba doseči čim racionalnejši vid vzdrževanja občinske cest in urejanja in čiščenja javnih površin. Pri tem, da bi pa to dosegli, nas pa moti, imam pravzaprav dva načina. Eno so tiste, krajevne skupnosti z uličnim sistemom in druge so krajevne skupnosti brez tega sistema, ki pa imajo trikrat cenejšo vzdrževanje, kot je za te z uličnim sistem. Menimo, da je in nas moti, da občina nima enotnega vzdrževanja vseh teh in da pravzaprav tudi delamo dvojnost. Z
Zato menimo, da bi trebalo poročiti zavedo tudi z tega velika, da se to enotno uredi za vse krajevno skupnost. Ja, hvala. Zdaj, kar se tega tiče, sicer ni to danes tema, je pa res, da kolikor bomo to delali v javnem podjetju, bo bistveno lažje po prekoncesije. Koncesija je sistem razpisa in tam je zelo težko bilo kaj spremeniti. Pri javnem podjetju je pa to lažje, je pa res, da je to zelo deljeno, na katere krajevne skupnosti si želijo, večina pa ne. In jaz mislim, da tu zdaj neka nasilo spremenja bi bilo nekorektno. Kar se pa tiče cen, je pa potrebno povedati, da dejansko ulični sistem ima tudi više stroške vzdrževanja, kajti ponavadi so tam tudi pločniki zraven in pa tudi širše ceste in pa še marsikaj drugega, tako da je tudi to eno razlogo. Vendar definitivno to ni danes tema, v prihodnosti je možno tudi to urediti, vendar to bo potrebno urediti skupaj z dogovorom vseh krajevnih skupnosti. Mislim, da nekaj nasilo na tem občinskem svetu brez dogovora z njim je bilo lahko precej narobe. Aljoša Roman, prosim. Hvala za besedo. Pozdravljam še mojem imenu. Kar bom povedal, se v bistvu nanaša na vse te tri točke, 6, 7 in 8, ker so pač bolj ali manj neločljivo povezane. V stranki IDS se zavzemamo za čim več javnega, ker menimo, da mora biti dostopnost do javnih storitev in dobrin zagotovljena s vsakim članom naše družbe in treba je preprečiti bogatenje posameznikov iz naslova naravnih monopolov. Zato načeloma podpiramo tudi združevanje javnih gospodarskih služb pod okriljem javnega podjetja vlasti občine, tako kar se tiče združevanja cest in javnih površin, o čemer je govora danes, pa tudi na primer nekih drugih stvari še, kot je recimo javna razsvetljava in dimnikarska služba, o kateri bo pa debata mogoče kdaj drugič. Se pa zavedamo nevarnosti, ki je taka razširitev prinaša. Med temi nevarnostmi je seveda povečana možnost zaposlovanja po politični liniji, mogoče še bolj pereča nevarnost ali pa možnost, pa je to, da bo javno podjetje s 5 milijoni evrov letnega prometa, oziroma zdaj je verjetno še kaj več, se pravi tega prometa iz monopolnih dejavnosti konkurirala zasebnikom na trgu, kar se je na področju upravljanja stanovanj že začelo dogajati. Socialisti smo sicer proti tej neusmiljeni tržni tekmi vsak proti vsakemu, dokler pa je tekma, pa ne bo vodena pošteno. Podporo pač tem sklepu o širitvi dejavnosti na javno komunalno podjetje pogojujemo z uvedbo določenih rešitev, ki bojo prej omenjene nevarnosti, kar se da zmanjšati. Zato smo tudi proti sprejemanju teh sklepov po skrajšanem postopku, zadeva je le preveč pomembna za za občino in občano. Prvič, transparentnost in gospodarnost poslovanja javnega podjetja naj se zagotavlja s vključitvijo predstavnikov vseh list, ki so prišli na občinskih, na lokalnih volitvah v občinski svet, nadzorni odbor družbe. Ključ, ki smo ga uporabili pri razdelitvi in ustavili občinski odbor in organe, je nezadosten za zagotavljanje transparentnosti tako široke dejavnosti. Trenutna sestava nadzornega odbora, v katerem je polovica članov iz ene politične opcije, pa te transparentnosti zagotovo ne zagotavlja. Drugi pogoj za podporo predlagani širitvi je ta, da se v odlok ustanoviti javnega podjetja Komunale Brežice d.o.o. vnesejo varovalke, ki bojo zagotovile, da Komunale zagotavlja izključno javne komunalne službe in da njihova dejavnost ne posega na tržna področja, na katerih pač delujejo obrtniki in zasebni sektor. Tretji pogoj je, da bo Komunala za svoje delovanje zaposlovala svoje delavce in se bo v popolnosti izogibala prekernim oblikam zaposlovanja. Tu mislim na zaposlovanje prek agencije in pa zaposlovanja prek SP-ev, kar se v mali meri tudi že dogaja. Četrti pogoj je ta, s tem bi se radi izognili, da bi se nam čez ne vem koliko let ponovil drugi kop, to, kar je že danes omenil, mislim, da kolega Jurman, da imamo 25% deleža v tej družbi, ocenim ga na 3/4 milijona, ki jih ne bomo nikoli videli. Se pravi, predlagamo vnos v sklep ustanoviti podjetja, klauzulo,
da se to podjetje ne sme privatizirati. In peti pogoj, da se delavci zaposleni v okopu, ki zdaj upravljajo službo vzdrževanja cest in čiščenja in vzdrževanja javnih površin, prezaposlijo v javno podjetje Komunalna Brežice. Hvala. Hvala. Andrej Vizek. Ja, hvala lepa. Jaz sem že v okviru razprave pri proračunu menil, da seveda moramo, tako kot nekateri radi poveste, gledati predvsem za dobrobit našega občana in te stvari, ki jih delamo, delati racionalno in doseči največji učinek. Zdaj, jaz povsem zaupam elaboratu, ki je bil narejen in tudi rezultatom tega elaborata, ki kažejo, da očitno za cirka 120 tisoč evrov smo preplačali izvajanje teh neobveznih gospodarskih javnih služb v preteklem letu, ali pa v letu, če se spomnim, 2014, kar pomeni, da bi se jih v okviru drugačne organizacijske oblike očitno dalo za 120 tisoč evrov ceneje upraviti. To pomeni, verjetno pri zagotavljanju iste storitve, istega standarda upravljene storitve, kar pomeni direktni prihranek. In teh 120 tisoč evrov bi verjetno lahko namenili za kak drug razvojni projekt, ko jih je pa nekdo pojedel. Zdaj, jaz najmanj verjamem, da so jih pojedli zaposleni v tem podjetju. Veliko bolj pa verjamem, da so se v okviru tega na tri četrt zasebnega podjetja s tem denarjem šli kakšne druge projekte, programe, od katerih občina Brežice nima kaj dosti. Skratka, temeljni razlog, zakaj bomo v Slovenski demokratski stranki podprli to spremembo, je, da verjamemo, da se da racionalne izvajati te gospodarske javne službe, kar je tudi elaborat prinesel. Drug pomemben razlog, da se s tem tudi racionalizira poslovanje podjetja Komunala Brežice, ki izvaja obvezne gospodarske javne službe. To pa pomeni, da bo zmanjšen pritisk na cene oziroma, da bo s tem tudi gospodarjenje tega našega podjetja uspešno še. In zdaj se samo sprašujem, koliko, spoštovane svetnice in svetniki, v preteklih desetih letih smo denarja spustili čez prste, zato ker smo imeli koncesijo in ker nismo optimalno izvajali teh gospodarskih javnih služb. Če to pomnožim 120 tisoč za 10, lahko ugotovim, da je bilo več kot milijon evrov v desetih letih. To pa ni malo denarja. In jaz se sprašujem, kam je ta denar, naš denar šel. In vsi, ki boste danes o tem odločali, boste se odločili tudi o tem, ali boste še na 4 leta spuščali ta denar drugam kot pa v seveda javne namene, oziroma namene za izboljšanje kvalitete življenja naših ljudi, oziroma občanov. Tretje, kar si pa ne želim, in na to je bilo tukaj namigneno že v dosedanjih razpravih mojega predhodnika, je pa, da se zameša gospodarstvo oziroma izvajanje nekih zadev s politiko. Pa odločno nasprotujem vpletanjem politike v takšne, bi rekel, takšna podjetja in neko socializacijo nadzora nad tem podjetji v političnem smislu. Jaz mislim, da moramo gospodariti s tem podjetjem racionalno, da bo to podjetje polagalo račune temu občinskemu svetu, seveda tudi še predvsem po organom in da bo poslovalo v skladu z zakonom o gospodarskih družbah. Zato mora biti tudi organi tega podjetja, vključno za nadzornim svetom, organizirani skladno z seveda zakonom in seveda tu ne smemo spuščati politike v to nob. Tisti vsi, ki bodo kakorkoli delegirani strani občinskega sveta, ne bodo predstavniki političnih strank ali svetniških skupin, temveč bodo predstavniki občinskega sveta in bodo morali polagati tudi račune temu občinskemu svetu za svoje delo in bodo ne nazadnje tudi odgovorni. Tako kot so po zakonu gospodarskih družbah. Torej, jaz menim, no, da se je podjetje Komunala Brežice doslej dokazalo pri izvajanju gospodarskih javnih služb. Jaz mislim, da tudi tisti, ki so na nek način bili pobudniki sklica
prejšnje izredne seje, kjer se je diskutiralo o tem podjetju in o dvigu cen tega podjetja oziroma komunalnih storitev, so priznali, da dobro upravlja svoje delo. Jaz verjamem, da bo dobro upravljalo svoje delo tudi na tem dveh področjih, se pravi urejanju površin in pa vzdrževanju cest. Čeprav vem, da bomo imeli čisto vsi tule noter pripombe čez njihovo delo. Tako kot imamo danes pripombe čez zimsko službo, da ni mogoče čisto sekundo spučan kakšen pločnik ali kakšna cesta, kot bi si mi predstavljali ali želeli. To je normalna stvar. Normalna stvar pa je, da to tudi povemo, da imamo tudi večji vpliv na to, da se ta storitev izboljša, ker zdaj ta vpliv je bil relativno minoren. Če smo mi tule jamrali, da te storitve niso dobre, so nas v tem, da nas je koncesionar slišal ali pa tudi ne, tako kot je bilo rečeno. Vsake 4 leta se je sicer potegoval za koncesijo, vendar pol leta po pridobljeni koncesiji je za 3 leta pozabil na to, kako bi rekel, servilnost do podeljevalcev koncesije. Tako da, mi bomo to podprli in jaz upam, no, da bo ta racionalni del izvajanja prevladal tudi pri vas drugih. Lepa, Jože Pilkar. Pozdravljeni. Jaz bom glasoval seveda proti, ne? Da na začetku to razčistimo, da ne bo potem kakšne dileme. Sem pa se kar nekaj potrudil na teh treh točkah in zbral nekih podatkov. Tudi sam sem čez tako zgodbo, ki jo zdaj delamo v Brežicah, šel pred leti v Kostra po Krško, takrat sem bil tako kot zadnjič delavci komunale, jaz tudi na strani delavcev komunale. Ne. Seveda je politika naredila po svoje in zgodba je šla v to smer, da gradbeništva v resnici v Posavju skoraj da več ni, da so se tudi tista podjetja, ki so takrat sklenila neki sporazum o skupnem nastopu, dejansko šla v nepovrat. Zdaj pa konkretno, zakaj? Predvsem me moti, ne, pri naših vseh dosedanjih razgovorih o komunalnih d.o.o., da postavljamo KOP pa d.o.o. na eno stran, ne, ali proti. Predvsem me pa znotri tega moti, ne, da imamo več sistemov upravljanja enakih del. Konkretno, pri vzdrževanju cest manj kot polovico imamo sedaj v koncesiji, več kot polovico delajo to krajevne skupnosti za tretjino tiste cene, ki jo dela sedaj KOP ali pa naj bi delala komunala. Ne? In tu me na mene bo pripričal, ne, pločnike pa, ne, mi imamo tudi ostali pločnike in ceste široka 6 metrov in zelo različno. Tako da, temeljno je, da se po moje, ne, da ustavimo te razprave in da se dogovorimo znotraj krajevnih skupnosti in znotraj občinskega sveta, kako organizirati gospodarske javne službe v bodoče, vsaj za nekaj časa. Enako je, komunala ima vzdrževanje javnih površin, igrišč tudi. Ne? Mi pa igrišča vzdržujemo tudi preko Zavoda za šport, ne? In preko tega mladinskega centra, da rečem po staro. Seveda pa po vaseh pa to delamo v društvih. Ne? In zdaj moj predsednik Krke je nam vsem članom napisal, dejte, plačate takoj članarino, da bomo lahko popravili kosilnico. Ne? To v Brežicah nikogar ne zanima. Ne? Zato mi je to delitev, ne, da imamo Brežice, Čateš pa Dobovo urejeno s koncesijo, ne? Vsi ostali smo pa ne vem kje, ne? V Tombuziji. Mi enostavno ne ni pravično do naših občanov. Kar se tiče
tistih 10 let, ne, teh prihrankov. Teh 10 let, ne, po 100 tisoč, je ravno toliko, kot bo dala komunala za, za novo opremo, ki je sedaj nima. In če bo to šla, ne, bo ta oprema, ki sedaj je v prostoru, verjetno ali odprodana, ali šla nekam drugam. Ne. Tako da, ne, te cifre znotri tega elaborata so zelo meni, ne, ko sem jih šel pogledati, zelo tu. Ne. Vse je odvisno v končni fazi od naročnika, kaj bo naročil za delati. Ne. Mi smo imeli 2012 700 tisoč na koncesiji, ne. 2013 tam 1,5 milijona, lani 1,100 milijona. Ne. Tako da tu je vse stvar samo tistega, ki naroča dela. Ne. In v komunali ne, ne bo nič boljše, če ne bo tega nadzora z strani naročnika, to pa je seveda občina. Tako da ta enotna ureditev ne, je za mene pomembna za celo občino. In jaz bi komunali predlagal, da se začne ukvarjati tudi z vzdrževanjem, ne, ampak da to ponudi dejansko, oziroma da mi spremenimo zavod za šport v tej smeri, ne, da ga več ni ali pa da mu ta dela odzamemo in jih potem naprej dela komunala, ki bo za to usposobljena in vse ostalo. Zdaj, okrog koncesije, ne, to me ne bo nihče prepričal, ne, da koncesije niso lahko uspešne. Ne. Zakaj pa potem imamo javno razsvetljavo na koncesiji? Ne? Pa dobro, jaz tam pač predlagam v enem členu, da potem, ko bo potekla, tudi to komunala prevzame. Mogoče še to okrog tega elaborata, mislim, da bi ta elaborat komod, ker so samo podatki od komunale, ne, lahko naredili v komunali ali pa v občinski službi, pa ne mislim, da je tu zdaj neki denar ali pa da je elaborat slabo narejen. Ne. Tak elaborat je nekje nivo in malo manj kot investicijskega programa in mislim, da je to v Brežicah dovolj sposobnih ljudi, ki bi ga lahko tudi tako naredili. Okrog ure, če čas poteko bom končal, pa bom potem še, še obrazložil glas. Replike? Ja, svoje. Zdaj, gledajte, men, vse dvije se ne rad prijavljam, da spikam, ampak men, mi gre pa res včasih na živce tako kalimerovska drža. Ne. Češ, vrat bi nišlo v Posavje je šlo malo, ne. To je bil en, bi rekel, ni res, ne. Mi imamo relativno uspešna gradbena podjetja v Posavju, če ne se ne bi mogla podpisati, prijavljati na največje razpise v tem prostoru. Ne. Konkretno družba Kostak, ki ste omenil, gradi hidroelektrane, se prijavlja tudi v konzorcijih na druge 100-milijonske razpise, kar se pa res, da pred 10 leti niti približno ni mogla, ker je bila premejka in se je razvila v tem času. Hočem povedati, da so tudi nekatera druga podjetja, tudi KOP Brežice, se je na tem gradbenem področju razvil. Ne? Tudi s temi investicijami, ko so tu in prosim vas, zato repliciram, ne to se je šlo vse morovo, ni šlo. Nekatere stvari so se razvile. To je ena stvar. Druga stvar je teh 100 tisoč evrov in nabava, gledajte, jaz zelo dvomim, da je gospa, ki je predstavljala tale elaborat, spregledala amortizacijo in tako naprej, da je teh prihrankov kljub potemu, da se je amortizirala oprema. Ne? Da to ni pač nekaj, kar je spregledano in to bo strošek, ki ga bomo imeli v vsakem primeru. Ne? Torej, toliko. Marjan Žibert naprej. Dobro lepo. Ja, če izhajam iz tistega, da sem zmer zagovarjal, da bi komunala naj se obadala z deli, ki so komunalne narave, ne pa s tistimi nekaterimi dodatnimi. V tem primeru bi seveda danes moral zelo podpirati to idejo, da tudi komunala prevzame te cestne službe. Težko se je zdaj pri tem odločiti, čeprav nekateri zagovarjajo, da je komunala usposobljena
in strokovno in tako dalje, da to delo prevzame. Nekaj mi pri tem skrbi, ne bom rekel, da moti, skrbi me recimo to, komunal bo pač, elaborat je pač takšen, kot je, je napisan, je na osnovu podatkov, ki so dosegljivi od računskega sodišča ali na osnovu primerjav v regiji ali v državi in je tako napisan. Zdaj, ali to kdo res zagotavlja, da je teh 100 dolgih tisoč na leto moč prehraniti ali ne, tudi zima od zime je drugačna ali pa sploh leto od leta. Mene bolj zdaj pri tem tole zanima, ko ni razpisa. Jaz bi bil za to, da komunala te obrežice to dela, vendar ali je možnost, da je razpis za vzdrževanje, na katerega bi se tudi komunala prijavila lahko in komunala se vede za svojo ceno vsakoletnega ali že kako razpisa, pravzaprav konkurirala ostalim podjetjem, ker bojim se, da bo za zimsko službo se nekdo iz Mačarske ali pa ne vem odkud prijavil. Verjetno se bi prijavila podjetja, ki so tukaj in v tem primeru, če je to res, da je komunala lahko najugodnejša, najcenejša, bo v vsakem primeru komunala to delala. Ali pa če bo enaka z nekom drugim, bi sigurno dali prednost pri pridobitvi tega dela. Torej, to je moj pomislek. Sicer pa, kar se tiče tega, da sem bil zgled na tej strani, da komunala dela komunalna dela, je moja moralna nekaj obveza, da to podprem. Toliko, hvala lepa. Hvala, Jure Pistec. Hvala lepa za besedo. Se te zadeve malo več. Zdaj moram se najprej odzvati na mojega kolega gospoda Rovana, za razliko od Aljoše, on ni pa za tržno gospodarstvo, ne? Pa za najnižje cene za naše občane. Zato dejansko je nam najbolj pomembno, da dejansko dobimo najboljši sistem za najnižjo ceno. Zdaj, če to javna gospodarska služba, bomo tudi za to. Če pa to dejansko razpis, potem bomo pa za razpis. Zdaj, sam sistem, ne? Zdaj, gospa je govorila o 4-letnem monopolu, ne? Pa da občina nima vpliva. Ne? Kakšni monopolu mi govorimo? Mi dejansko, ker sem rad ne zdaj razčistil. To mi imamo dejansko javni razpis, pa najnižjo ceno. Najnižjo ceno dobimo na javnem razpisu in tisto zmaga dejansko je občin najbolj ugoden. In bi je rad kar odgovoril vam. Ne? Mi imamo tukaj Brežice na super situacijo zdaj, ker imamo javno podjetje. Ne? Mi smo najskrko na vaš tale, na vaše izvajanje kar konkretni predlog. Naj se tudi javno podjetje prijavi na ta razpis in potem bomo, in glede na to, ne, da zdaj govorimo, da je 120 tisoč evrov že bolj ugodno, potem, če bo najbolj ugodno, bomo že 120 tisoč evrov prešparali, tako kot je rekel moj kolega Vizjak, 10 let in 1,2 milijona, če bomo dobili pa na tem javnem razpisu še ceneje, bomo prešparali pa mogoče 1,5, 2, 3, 7, ne vem. Tako da dejmo zdaj, lejte, nas zanima samo eno, imeti najboljše storitev za najnižjo ceno. Nič drugo nas ne zanima. Ne? Zdaj govoriti, pred 4 leti razpis, pa ga danes ocenjevati na ponudbo, ki je dal nekdo tretji, ne? To je smešno. Mislim. Vsi, ko delamo malo gospodarstvo, to nam nekaj take analize daje, tlele, to je malo smešno. Mi moramo najprej imeti javni razpis na današnjo situacijo in če bo javno podjetje, v kar verjamem, ne? Najcenejše, bom jaz prvi podprl to zadevo. Če bo pa nekdo za mojega občana, za mene, za moje otroke cenejši, pa ne morem podpreti tega. In zdaj govoriti, kaj je bilo pred 4 leti, pa da je to, pa da prešparamo 1,2 milijona, pa to je malo, ne? Bo rekel, je strce zvito. Tako da nas dejansko zanima naslednja zadeva. To pomeni, mi moramo imeti sistem pluženja in upravljanja za, cesti, za cestami, ki je najcenejši. In kako bomo prišli do tega? To pomeni za sistemom, ne? In verjamem, ne, da bo naša javna komunala, ne, najcenejša. In ko bo, ne, potem bo zdaj rečeno. Hvala.
to mi stojimo naprej. Prosim, dajte se vse, jaz bomo dali odgovor na koncu javne vse. Prosim. Dajmo se vse, no, pa... Prosim. Tomislav Jurman, potem bojo pa odgovori lahko bile javni tu. Ja. Tukaj smo zdaj že veliko tega povedali, pravzaprav nekaj stvari moram ponoviti, zato da bom povedal celo misel. Bilo je omenjeno, da je komunalna Brežice kvalitetno izvaja storitve. V tem nikoli ni bilo dvoma in na izredni seji, ko smo se pogovarjali o cenah in zgolj o cenah, smo vsi podarili, da so storitve kvalitetne. Torej, omenjati to tukaj kot neke vrste, da je nekdo kazal na to, da komunalna Brežice slabo dela, v tem smislu ni prav. Je pa prav, da se ponovno pove, da smo se takrat pogovarjali o cenah in da smo danes še vedno v času, ko pričakujemo, da bo župan skladno s sklepom občinskega sveta na tej izredni seji preveril, ali so te cene, ki jih komunalna Brežice izvaja, najbolj možne, najbolj ugodne, kar se da. Torej, to je ena zadeva. Druga zadeva, ki jo je omenil kolega Jure Bezdjec pred menoj, je ta, da v tem laboratu na nek način manipuliramo. Jaz nisem preveril referenc, mogoče bi bilo korektno jih navesti, predno smo tole predstavitev slišali, ampak v predstavitvi se dejansko primerja današnji izračun z nečim, kar je bilo narejeno leta 2011. Tako se v teh 3-4 letih radikalno spremenil in edina rešitev, da ugotovimo, kaj je danes najugodnejše, je, da imamo danes razpis. In tako kot se večina sogovornikov pred menoj strinja, se strinjam tudi jaz, če ugotovimo, da je javno podjetje komunalna Brežice najugodnejše, jaz glasujem za. Zato, ker smo še enkrat tukaj svetniki stranke SNC z namenom, da naredimo najboljše za naše občane. In če je za našega občana to najboljše, potem bomo glasovali za. Ampak danes tega podatka žal nimamo. Imamo samo podatek iz leta 2011, ki ne pomeni nič. Naprej, govoriti o tem, da se s tem, ker se bo optimiziralo neko poslovanje znotraj te javne komunale, da se bo zmanjšal pritisk na cene, je tudi malenkost tako, ne? Prvi del gospodarskih javnih služb se cene določe z metodologijo, ki je predpisana, koliko je znano v tem drugem delu, ta metodologija ni predpisana in tukaj je kup enega sivega, za katerega jaz osebno nisem prepričan, da bomo mi zdaj točno vedeli, kaj je pa kaj ni. Tretja zadeva, ki me skrbi, komunala mora nabaviti osnovno sredstvo v višini več kot 1 milijon evrov in jaz to vidim kot enosmerno pot. To pomeni, da takrat, ko bomo ta oziroma ko bo komunala nabavila ta osnovna sredstva, da mi če čez 4 leta ugotovimo, da ta storitev ali pa to, kar smo se odločili, izglasovali, ni najbolje, praktično mi imamo poti nazaj, ker ne bomo mogli reči komunali, gledajte, zdaj pa pozabite te milijon, ko ste vložili v to opremo in vi več tega ne bote delati. Torej moramo danes z vso odgovornostjo, z vso resnostjo odločati o tem, ali je prav, da to, kar tako prepustimo javnemu podjetju komunalne Brežice, ali je mnogo bolje, da gremo v javni razpis. In tretje, kar bi rad povedal, to, da ima občina svoje podjetje, to še ni avtomatsko, ne pomeni, da je kvaliteta za tega boljša. Ni nobenega kazalnika ali pa ni nobenega elementa, ki bi to dokazoval in tudi taka trditev mislim, da ne gre v prid temu, da bi se boljše odločili. Hvala lepa. Hvala, stane tam še naprej. Zdravljeni vsi skupaj, hvala za besedo, župan. Ja, veliko je bilo govora, veliko slišam ga. Strinjam se z mojimi predhodniki, ne, da konkurenčnost na trgu zagotavljamo lahko samo z transparentnostjo pa z možnostjo, da se predstavi več ponudnikov, ki določene stvari izvaja. To ne nazadnje že
Večina investicij, ki se jih izvaja v Sloveniji z javnim denarjem, so da na javnih razpisih, na katere se da prijavijo izvajalci, za kateri so zato usposobljeni, imajo resurse, kadre, opremo. Ne? In v bistvu na podlagi tega pridemo do konkurenčnih cen. Izbira naročnika je vedno na tej strani, da si izbere pač najugodnejšega ponudnika, ki lahko svojo storitev upravlja za neko referenco ali za resursi, ki jih izvaja. Seveda, naročnikova odločitev je tista, ali spreme to ponudbo najugodnejše ali ne. V tem primeru, ko se odločamo ali podeliti direktno javnemu podjetju to izvajanje, ne, ne bomo imeli na razpolago tudi mi svetniki in tudi občani imeti možnost preveriti, ali je to res trenutno najugodnejša cena. Ne, in, mislim, da bomo dobili neko ceno, ki bo preko tega elaborata danes dokazuje, da pred 4 leti je bila taka cena, zdaj bo 120 tisoč evrov cenejša. Jaz se povodno strinjam, če je cenejša in bi bil kot svetnik zelo neodgovoren, da ne bi podprl tega. Dočim me pa v elaboratu pa nekaj stvari ne moti. Ne. Osnovna sredstva, ne, če bom rekel čisto po malo finančno pogledamo, so vrednote na nekje na 1 milijon evrov, katere bo treba zagotoviti. Seveda, to strošek komunitizacije predstavlja ta tekoči strošek, ki me pa malo skrbi, glede na 1 milijon, imamo zdaj podatki iz elaborata, ki smo ga pridobili. Ne? V bistvu izhaja 19,6 leta stopne amortizacije. Ne? To je tako na hitro ocenjeno, ker so to decimalke zaokroženo, ampak predvidevam, da na 20 let. Iz prakse, verjamete mi, kar dolgoletno lahko rečem, več kot 20 let na tem področju, kar se takih podobnih osnovnih sredstv tiče, takšna osnovna sredstva po 10 letih, jaz mislim, da kljub vsemu dobremu vzdrževanju, pogojih dela takih, za katere se zahteva vzdrževanje cest in zimske službe, ne morejo vzdržati 20 let. Jaz mislim, da smo to vsak pri sebi lahko malo zračunal. Če to zadevo zdaj pripravimo za amortizacijske stopnje, ki zdrži, ne, moramo jo amortizirati v 5 letih ne, ali maksimalno 10, ne, potem pa te kazalci več niso taki. Potem pa vi opazimo tudi glede na ponujene cene izpred 4 let, da več nimamo prihranka, ampak imamo celo v bistvu še večji strošek. Zdaj, koncesijske službe, ki so bile oddane, ne, gospod Andrej Vizjak je omenil, ne, da so bile draže, da se je stekalo to kot to. Glede, popoln nadzor in kontrolni mehanizem nad izvajanjem teh služb v koncesiji ima naročnik. Nikoli brez naročnika, brez dnevnika del, ki je podpisan strani in naročenih del, ki jih naroča naročnik in izključno naročnik, se koncesionar ne more svojevoljno obnašati in izvajati neka dela, katera niso predhodno potrjena ali naročena. V razpisu je v bistvu postavke in kriterije pogodbe ali pa razpisnih pogojev določa izključno samo naročnik. Najcenejši ali najugodnejši ponudnik mora pač ponuditi te cene in morajo biti najugodnejše, da je lahko izbran. In na podlagi teh cen, ki so na merske enote določene in na količine, katere so ponudniku v pomoč, da ve, s kakšnimi količinami se ukvarja, so v bistvu na enoto mere, in so vedno diktirane in odobrene za izvajanje strani naročnika. Jaz mislim, da se tle strokovne službe občine Brežice z mano popolnoma strinjajo, ker zadevo zelo dobro poznam, pa mislim, da je treba razlagati odkot. Zdaj, pravim, ne, zdaj, če smo v bistvu na tem, da se danes odločamo o tem, ali monopolno, ne, če pravimo tle govora, da je izvajanje preko koncesije monopol 4 let, mislim, da sem to demantiral že s tem, da je izključeno pod naročnikovim nadzorom izvajanja teh služb, smo danes pred težko dilemo. Ena ponudba bo v bistvu dana in ta bo morala biti za nas v bistvu sprejemljiva in jo bomo morali sprejeti kot najugodnejša. Jaz se pač s tem pač ne morem strinjati in bom glasoval proti neposredni podelitvi koncesije. Hvala. Hvala lepa, s tem zaključujemo razpravo, zdaj bi prosil odgovore. Bi samo eno stvar rekel, kar se tiče gospoda Piltavarja, dejansko pri urejenih igrišč gre tu za neko mešanje
pojmu, imamo igrišča, ki so v društveni lasti in pa igrišča, ki so v občinski lasti in dejansko sigurno je razlika, ali ima neko društvo svoje igrišče in da samo ureja ali pa občinske športne objekte ali pa dvorane. Ostale stvari je bilo pa rečeno od tega, kakšne ima gospa reference, potem številke v elaboratih, privatiziranje, kar se tiče tega, jaz sem strinjam sigurno s tem, da bi bilo smiselno zapisati, da se taka firma ne more privatizirati, kar je Aljoša rekel, kajti neumnost bi bila, da bi zdaj ponovno spet prišli do tistega, kar je že bilo v preteklosti. Seveda, kar se pa tiče samega nadzornega odbora, ki potreba vedeti, da je to gospodarska družba in da ne more to biti nadzorni odbor neki politični organ, kajti na koncu nadzorniki tudi, koliko jaz vem, v gospodarskih družbah, seveda morajo z svojim premoženjem jamčiti za dobro nadziranje, tako da tam pa treba biti bolj previden. Vsekakor pa sigurno vse ostalo pa je. Zdaj, kar se tiče še enkrat, da povdarim pred, definitivno to točko moramo združiti in jo danes odločiti, zato je smiselno, da gre to združena obravnava, kajti mi se moramo končno odločiti, ali gremo v razpis ali podelimo javnim službam, kajti smo že tako v časovni močni stiski in če danes pač zavrnemo ta predlog, da ne bomo šli obozvajati v okviru javnih služb, kar mislim, da bi bilo narobe, potem dejansko tudi naslednji dve točk se omikaj, kot smo že rekli v štartu, kajti so posledično vezani na to točko. Prosim. Mogoče štart na prvo začetka vlastnici beleža, katero zdaj vas vodijo. Govorili smo o tem, da se mora delati razposlediti na komunali. Jaz bi vas rada opomnila, razpis za koncesijo pomeni pogodba za določen čas. Vsak, ki tako pogodbo podpiše, dobro ve, da je pogodba za določen čas. Torej ne govorimo o kontinuiteti in ne govorimo o bitki kot komunalni. Govorimo o obliki izvajanja gospodarske javne službe, državljanje cesti in javnih površin. Ali bomo to razpisovali, to delo na trgu, lahko dobili kdorkoli in ni nobene obveze, da bo prezaposlil delavce skupa. Nobenih garancij ni bo in CGP, seveda, ki je bil pogodbeni partner, nobene garancije ni, da je lahko na tem razpisu uspešen samo dosedanji izvajalec. Se pravi, trg, ko se pač odprez v svetu, da bi se malenkost pripomnila, da ne vidim pogodbene ovire, da ljudi z znanjem, ki imajo in imajo tudi bolje, da bi to stvari delali, se pogovarjali s komunalo za posvetitev na tem sektorju. Tako da mislim, da lahko to bolj stvar organizacije, ki je delala. Vi pa težko tukaj govori o obveznosti prevzema teh delavcev. Je bila situacija bistveno drugačna, ko so se prevzemali gospodarske javne službe lastno okolje, kar so imeli svoj rok in določeno način izvajanja, ki ga je izvajalo podjetje, kot to je sploh ni bilo še koncesionirano razmerje. In zato je tudi prišlo potem to prevzema tistih delavcev, ki so bili 90% vključeni na drugih gospodarskih javnih služb. Razumem vaš razlog in pobudo, ampak mislim, da se te stvari dajo rešiti, ne pa na tak način, kot jih predlagamo. Jaz bi mogoče samo dopolnila, te dve gospodarske javne službe sta obvezni. Se pravi, občina to mora izvajati kot gospodarsko javno službo. Tukaj nimamo nekako proste izbire, ali bi želeli ali ne, ampak to je naloga občine. Imamo mogoče na nekaterih drugih, kako na primer, kako ne rečem, sistemsko operater, sedanski sistem, kako na krem, kako tudi pa žal, to ni to. Mi imamo v bistvu eno koncesijsko obdobje, samo to je štiriletno, in da vas informiram na tem razpisu, štiri leti so je prijavil samo en ponudnik. To je trg, ja. In mislim, da ne moramo govoriti o tem, da se ne da primerjati cene, ki so predpostavljene. Te cene so predpostavljene zelo dobro. In je to dobro obdobje, za štiri letno obdobje naprej. In v primerjavi s tem, kar ste postavljali za določene stroške, v tem času zrežuje. In to je pomeni, da je pri posamezni integracij gospodarskih javnih služb še nekoliko več stalo, ker je obrotno planiramo. Tako da še enkrat res podajem, ne gre za zlobo kopi komunar, gre za način izvajanja, ali bomo to delali z razpisom,
ali bomo to delali za direktno podelitvijo. Res je, komunalac se tudi lahko prijavi na razpis. Situacija pa bi znala biti zelo absurdna, da ena javna služba in komunala izvajanja kot javno podjetje, drugo javno službo, ki je ravno tako obvezna, preizvajati kot koncesionar, ki se prijavi na razpis. Tudi taka situacija je mogoča, mislim, da ni interesno, da ne bo od nas. In kot je gospod Stanko povedala, javno napolje je, ko nekdo na koncesiji, ko piše koncesijsko pogodbo, je tudi pogodba za 4 leta. In tudi to pogodbo se nihče več ne vstopa. In ne vstopa, tukaj so cene zafiksirane. Tukaj se tudi ne spreminja območje izvajanja koncesije tako enostavno. To je kar problematično. Kar se tiče izvajanja gospodarskih javnih služb, mi govorimo o vzdrževanju javnih cest in pa o vzdrževanju javnih poti. In krajevne skupnosti vzdržujejo javne poti, občina vzdržuje lokalne ceste. Lokalne ceste so že po samem prvenku drugačnega raka in drugačne zahtevnosti, kdaj morajo biti služene, na kak način morajo biti prevozne, zagotavljajo določene stopnje varnosti. In tam je malo krat, to sem tudi na tvoje povedala, tudi danes povedi. Upoštevujem predsednike krajevne skupnosti, ki se vzamejo tako veliko breme odgovornosti na svoje rame, da skrbijo za zimsko službo, za vse prevoze tistih otrok, ki se vozijo po teh cestah, za vse ostale udeležence, kolibe in tako naprej. Ker na koncu koncu sreče nismo imeli nekih posebnih primerov, oni so iz tega vidika za odtenje mogoče borbačne na svoje ceste, kar pazijo do zadnje snežnike, ali bomo šli v ne bomo. Je pa to posledično povezano tudi za tisto nevarnost, ki je mora koncesionar po vremenu prevzeti svoje rame in na posledično to tudi vpliva na ceno. No, pa ta cena pa končni rezultat, ki se izkazuje v varnosti in razumemo tudi odgovornost za primer, za karkoli, ki se ga naslova skupi. Vzdrževanje javnih površin dejansko ne pomeni vzdrževanje igrišč, tako da to še enkrat povedali, niti vaških, niti občinskih, pomeni javne površine, ki so kot so parki, ostale javne površine ob cestah, kršniške časove imamo v bistvu dobrem spisek, tako da koga bi to bolj podrobno zanimalo z veseljem, to zadevo z vami pregledamo, da vam pokažemo, katere to površine so. Kar se tiče vsega naročila, se prilagaja dejanskim potrebam in na tem, kar se pokaže v vsakem podjetnem planu, programu in pa največji zimski službi. Gospa Zvanka vam bo povedala, da je zimska služba tisti narodajni trenutek, ki nam določa globalni obseg javne službe na letnem nivoju. Mislim, da se je zaradi zanimalo manj, ki se naravno se zadane. Tako da mi imamo eno postavljeno izhodišče, kar drugače se tudi pogodbenega partnerja ne da iskati, spravi, da določimo osnovno obseg nalog, izhodišče sledimo pravilnik o vzdrževanju cesti, govori o tem, katero naloge nam je zavodilo vzdrževanje izvaja in potem lahko vse postavimo na isti imenovali vzdrače, ki izbirati ne moremo. Okrog prijavljena razpisa govorila, se pravi, je možno je ta zadeva malo absurdna. Če bo do tega pošlo, bo pa če do tega pošlo. Mislim, da imam še eno malenkost okrog osnovnih sredstv, mislim, da bo tudi moja naslednica bolj jasno povedala, ampak nabave sredstv se planirajo do leta 2011, in primerno se prišlo tudi na investicijsko obdobje. Jaz bi hvala. To so replike? Da. Pa bo prvo še gospa povedala obrazložitev, pa bo tukaj replike dala. Jaz samo nekaj... Bote mogoče obem lahko da skupaj, ki verjam, da bo zavljeno. Ja, jaz, če dovolite samo nekaj komentarjev na reference, ja. Na bomo o verodostojnosti. Jaz mislim, da tisti, ki se ukvarjajo s komunalnem področju, torej moj ime, dobro poznajo, ne bom se hvalila z leti, ker to ni več dostojno pri mojih letih. Definitivno pa že vodim tretjo slovensko primerjalno analizo, v tej zadnji, ki ravno kar teče, govorimo o primerjalni analizi na izvajanju komunalnih storitev v Sloveniji. Sodeluje Zbornica komunalnega gospodarstva in vse tri interesne občinska združanja, vključena je večina komunalnih podjetij in tudi občin.
Torej gre za eno izredno, najmočnejšo slovensko primerjalno analizo, tudi vaša občina je v to vključena in mislim, da namen občine, da je vključen naš inštitut, je to pravzaprav, da izključi morebitne dvome in pristranskosti v izdelavi, pri izdelavi študije, če je to pač nekdo, ki je morda kakorkoli v ta dogajanja povezan, ker kot čutam in tudi na odbor za gospodarske javne službe je to vrstnih pogledov v tem primeru zelo veliko. Metodološko ste morda malo prehitro preleteli elaborat, kako je primerjava narejena je podrobno opisano. Definitivno ne moramo primerjati dva enakovredna podjetja, ker pač komunalna Brežice tega takih ne izvaja. Smo pa vzeli 4-letno povprečje KOP-a in popolnimo enakimi razpisnimi pogoji, a ne, simulirali, kakšen način bi to izvajala komunalna Brežice. Zdaj, tukaj dela pravzaprav inflacija v prid komunale Brežica nekopa. Kar se tiče skupnih stroškov, če ste pozorno gledali izkaz poslovnega izida za to gospodarsko javno službo, ki je javno objavljen z strani sedanjega vodilnega koncesionarja, drugi niti ne objavlja, niti ne spremlja gospodarske javne službe v skladu zakonu, torej te možnosti niti ni. Bom rekla zaokroženo in na pamet, so stroški dela samo približno 16% v njegovi strukturi gospodarske javne službe, 30% stroške storitev, kar jasno kaže, kdo izvaja te storitve tam. In ta javna služba pri koncesionarju je leta 2013 pokrivala 35% v strukturi režijskih stroškov. Mislim, da je odgovor povsem jasen in logičen, ali seveda, če pokriva to pri koncesionarju, lahko pokriva to tudi pri javnem izvajalcu. Vi se danes pač ne morate odločati o tem, kdo je najcenejši, ta elaborat ne bi bil osnova za odločitev, kaj je bolj gospodarno, ker se odločate, na kakšen način boste izvajali to javno službo. Ne? Mislim, da je gospa Laznikova lepo povedala, kaj se lahko dogaja v obliki pa v primeru koncesije, torej koncesijski boj naenkrat, lahko sta dva, lahko je eden, lahko sta dva dogovorna in prijete do cene, kakšne verjetno danes tudi imate. V javnem podjetju, kot sem že prej pomenila, imate vedno neposreden nadzor nad kakovostjo, dikterate lahko to, fleksibilno lahko določate obseg, in seveda tudi vplivate na to, da se stroške režije porazporedijo na vaše javne službe, ne na neke druge. Ne. In ne na zadnje, če pogledate bilance, leto, dve nazaj je bila to tudi edina dejavnost, kot so se najprej pozitivna. In glede na to, da ima ključe, ki delijo režijske stroške na podlagi prihodkov, to pomeni, da dejavnost je nosila je tudi krila največ režijskih stroškov. Zdaj to potem, a ne, kakšen motiv, ne, imajo koncesionarji pri tem, da se potegujejo za tovrstne javne službe. Ne. Vse je posem logika. Zanesljivo delo in tudi v bistvu plačilo za 4 leta. Ne. Jaz nisem govorila o monopolnem izvajanju v tem, tudi komunale izvajajo, vsi izvajajo gospodarske javne službe v monopolnem izvajanju, ne, ker gre za naravni monopol, ampak zato, da teh 4 letih so pogoji, ki so definirani, pač fiksirani, jih ne morete spreminjati, in da praksa kaže, da je občina običajno vedno na slabši strani, kar se tiče informacij, to se pravi, težko konkurira v tem, ali gre res za pravo ceno ali ne. In kar se tiče cen, ki jih imate zdaj v občini Brežice, jaz vam lahko ponudim samo za ta hip z rezultatom za oskrbo s pitno vodo. Vaša omrežnina je v bistvu dosega samo 58% povprečne omrežnine, mislim, da 46 podjetij v Sloveniji za leto 2013 je na povprečnem nivoju vodarine in krepko tudi pod vodarino v svoji primerljivi skupini glede na gostoto odjema. Sledile bo še ostale analize, tako da jaz mislim, da lahko zaupanjem sledite svojemu komunalnemu podjetju in pravzaprav z ekonomijo obsega še povečate njegovo učinkovitost. Tako da toliko z moje strani in če so še kakšno metodološko vprašanja, se ponudim za to. Prav, zdaj imamo pa replike. Aljoša Rovan, Stanko Tomsko, Jože Filta ali pa Tomislav Jurman. Ko mi pa replicirate, sem deljela. Rinki, Lavan. Prav, vreda.
Prvič, jaz nisem rekel, da gre za bitko kop komunale, čeprav je vsem jasno, da gre veliki meri glih za to. To ste vi rekla. Drugič pa, kolikor vem, na kopu nimajo zaposlenih za določen čas do poteka koncesije, tako da bomo pač mi dva svetnika IDS-a vztrajala pri pogoju, da se teh 8 ljudi, ki delajo, na, če imam pravo informacijo, da teh 8 ljudi, ki delajo na cestah in vzdrževanju javnih površin, prezaposlijo v podjetje komunalno delo. Zdaj jaz bi sem nekaj to povedal, ne? Te so še trije drugi partneri. Jaz se v vsakem primeru strinjam in če bo prišlo do prevzema, da bojo verjetno se te ljudje, ki imajo izkušnje, prezaposlovali v tem podjetju. Nikakor ga ne moramo sprejeti, da bomo mi pa zaposlovali, glede na to, da ni nebene obveznosti, ne CGP-jevi, verjetno ni ne drugi, ker sploh ne vemo, kdo tam dela. Se pa polnoma strenjam in prepričan sem, da če bo prijezela komunala, da bo vzela ljudi, ki že to poznajo, rajši, kot pa da bo zdaj vzimala novi. Druga stvar pa, kar je, se govori o specializaciji in podobno. Tudi trenutni koncesionar ima en kup podizvajalcev in je več ali manj en posrednik med nami in pa med tistimi podizvajalci. In moram vam povedati, da sigurn sem, da marsikateri te podizvajalci bi bistveno boljše imeli plačilne pogoje, če jih gre v občini. In pa verjetno manj bi jim nekdo pobral razlike med tistimi, kam jih plačam. Tako da vsakim primerim sem sigurn, da je druga stvar, pa še enkrat sam poudarjam. Mislim, da vsi mi, ki govorimo o tem, javno podjetje, komunala Brežice je občinsko podjetje, o njem odločamo mi, konc koncem občinski svetniki, ko se bo imenoval nov nadzorni odbor, bo spet kvijas predlagal in bo občinski svet potrdil. In jaz mislim, da tudi če bo prihaja tam do bilo kakšnih dobičkov ali bilo kaj drugega, ostane denar ali v občinskem proračunu ali za razvoj podjetja, nikakor pa ne more iz javnega podjetja in denar za neke druge, ali za delitev dobičkov z zasebnikom, ali pa za neke druge luksuze, ki se marsikjer, kot v Sloveniji, mogoče predvajati. Prosim, Stane Tomše. Hvala, gospod Župan. Kom je replicira, ne samo da? Jaz bi obema, gospod Lasnikom okay, in gospod Čeklin, sicer replicira, jaz bi samo mogoče vprašal še mogoče izraven. Glejte, dajmo razčistiti, mogoče iz mojih ust bote zdaj to razumeli narobe. Glejte, KOP je pred 4 leti se prijavil s partnerom na koncesijo, ki jo je pridobil. Takrat se je občina, mene ni bilo v politiki, odločila za to, da bo podelila koncesijo. In dajmo nehati zdaj govoriti o toj, o KOP-u in da takrat, očitno, če je bilo vse skup narobe, potem jaz mislim, da pripravljalec razpisnih pogojev je naredil napako. Ne? Glejte, jaz ne moram drugo razumeti, če je čisto vse narobe, kar se je dogajalo takrat. Glejte, okolj tvegan, pa monopola, ne, ko je bil predstavljen, jaz bi rekel, glejte, tveganja so bila oboje stranska. Takrat kot naročnik, da je mogoče po dvomu, da je najnižjo ceno dobil, na drugi strani pa tudi koncesionar, ki je za 4 leta se zavezal k temu, da bo vsa tista tveganja prevzel, ki so se takrat na trgu dogajala. Glejte, energenti so do 2014. leta rasli, to krivulja je vsem jaz znam. Po 2013 je začel šele upad energentov na trgu. Glejte, to ni bilo tveganje naročnika, ampak koncesionarja. To samo toliko tem monopolu, ki se je dogajal. Glejte, še vedno podarjam, to jaz mislim, da me gospod Laznikova pri tem lahko potrdi. Izključno nadzorno funkcijo in funkcijo dovoljevanja izvajanja del je imel naročnik. Prostovoljno koncesionar ni moral narediti popolnoma nič. Je dal predlog, katerega se je, ko se je mesečno so se oddajala tudi poročila, tudi program je bil naročen za obračun del, tako da jaz ne vem, danes govorimo, da je bilo to vse neki pod krinko, pod zavajanjem, pa sem tam. Glejte, lahko da bo pokazala nova koncesija, še cenejšo izvajanje. Glejte, vse mogoče se te ceni lahko prilagodi tudi javno podjetje. Vse noben danes ne govori o tem, da se bo pa, da bo pa zdaj, ne vem, prišlo neko čist deseto podjetje, pa se bo prijavilo. Ja, najverjetneje se bo tudi KOP, če bo možnost razpisa koncesije. In če ne bo ugodnejši, verjamte mi, da niti z eno besedo ne bom zagovarjal, da se mora izbrati podjetje KOP, ker ni za občino in občane najugodnejši ponudnik. Samo tako bomo na trgu vedeli, ali je res pod enakimi kriteriji
res dodeljena koncesija najugodnejšim ponudnikom. Danes žal tega ne moramo vedeti. Zdaj, stroški storitev pri izvajalcu, gledajte, poznam to, ne? Se vedete, zakaj poznam in to je dobena tajnost. Ne? Mi smo imeli seveda tudi pri tudi na razpisu, smo se prijavili na razpis z partnerjem CGP in z podizvajalcem HTG. Verjamte mi pa nekaj, da v vseh teh storitvenih, tudi glede na to, jaz sem tudi malo poprašal, ker je bilo že na odboru, da se ne plačuje pod izvajalcem. Sem preveril pri enem in pri drugem partnerju in se rekel, da bi želeli konkretne navedbe in kdorkoli je to navajal. Še enkrat, vse, kar je z javnimi naročili in kadarkoli, vse, oba podjetja, CGP in KOP, če se kamorkoli na razpis hočeta prijaviti, morata dati dokazilo, da imata poravnane vse obveznosti iz naslova javnega naročila. Zato je ta kdorkoli, jaz verjamem, da se to niso v strokovnih službah občine kar tako zmislili, da jim je najverjetneje jih je zavajal tist, ki jim je ta podatek prinesel. Mora še enkrat podarjati, če se kdorkoli hoče na javni razpis od podjetja prijaviti, mora imeti na dan poravnane vse obveznosti. Prijavljamo se pa dnevno na razpis. Iz javnih naročil. Ampak to je javno naročilo. To vemo. Ja. No, ampak gledajte, še naprej, na to bi še... V bistvu ta strošek storitev je od KPG. Ne? Pa še enkrat bi prosil, danes se več ne pogovarjamo o KOP-u, pogovarjamo se o koncesiji. Ali to podelimo direktno javnemu podjetju komunala, ali gremo v razpis, ki je odprt za vse. In res bi prosil vse, da nehite že enkrat s tem KOP-om, ker je do zdaj izvajal, če ni vredo, ali pa če ne bo mogo ceneje, pa če ne bo mogo, bo cenejši. Zato pa res, dajmo se pogovarjati o tem, ker je točka je danes na dnevnem redu. Hvala. Jože Piltar, o tome stojujemo. Na kratko, gospe Raznikovi, v smeri igrišč, ne? Jaz sem hotel samo povedati, da bi bil za to, da komunala DOO prevzame vsa dela, ki so vezana na javne službe kot take. Se pravi, tudi to, kar opravlja z igrišči, vzdržuje igrišče zavod za šport in ta mladinski center. Se pravi, podpiram, da prevzame vse komunala DOO, ampak potem naj tudi vse ona izvaja v upravljanju. Naj vse potem ona izvaja, ne pa da imamo tri izvajalce istih del, enako kot imamo pri vzdrževanju cest, ne, krajevne skupnosti in to, kar je na koncesiji. Se jaz to razumem, ne, koncesije sem preštudiral davno in nimam težav s tem razumeti, ne, kaj so krajevne poti, kaj so pa lokalne ceste. Ne. Težava, ki jo vidim, je, da smo občani v neenakopravnem položaju tisti, ki živijo v Brežicah in tisti, ki živimo v Bukovju, ali pa na Čedmo, ali pa v Kamencah. In to je pri vseh javnih službah ta problem, na katerega opozarjam. Tisto pa župan igrišča, ne? Vsa igrišča v resnici so v lasti občine v upravljanju skoraj vsa, no? Vsaj travnata. In tisti, ki smo v krajevni skupnosti, vete, kako za temi skupnimi objekti upravljamo. Ker, gospod Piltar, jaz ima vseeno malo. Na eni strani govorite, kako bi igrišče bilo smiselno, pa vse upravljati, samo ceste pa nekaj so pa osnovna naloga. Ne? Igrišče niso osnovna naloga, to pa javna služba. In za vse ste sam za ceste nekaj, pa javna služba, to pa ne, to pa mora nekdo drug biti. Tako da, dejansko, ja, štarto ste rekli, da niste pa za to, da bi pa javne službe pa upravljala pa ceste. Ni pa problem pa igrišč, pa ne vem, ta pri društvah pa drugi. Tako da gremo bod malo poslednji. To mi slovim. Še enkrat hvala. Tako kot nas je inštruiral gospod župan, moram povedati, bom replicirati gospe ministri Cerkvenik pa gospe Laznik.
Gospod magistra, hvala za vaše pojasnilo o tem, čim se ukvarjate. Jaz sprošče mislim vas kot užaliti, v dobenem trenutku vas pa ne poznam. In je moja pravica kot učinjska svetnika, da vprašam. Hvala. Gospod Laznik, pa se bo veliko hvala. Če dovolite, vas bom citiral, rekla ste, cene se znižujejo. Ravno zaradi tega, ker se cene znižujejo, bom jaz na tem mestu glasoval proti temu, da danes podelimo to upravljanje čiščenje ceste in tako komunalne ceste. In ker želim, da se preveri, kakšna je danes tista cena, ki je na trgu najbolj ugodna za občino Brežice, za občane občine Brežice. In še to, pa ne vem, katera od obeh gospe je to rekla, to, da bi komunalna Brežica ustvarjala dobiček, mene osebno ne veseli, a veste, to pomeni, da bo imela potem prostor ali možnost, da ta dobiček bo usmeri v tržne dejavnosti. Tega se pa ne želim. Če sem narobe, razumel sem zaključil. Hvala lepa. Mi smo sem povedali, če se ustvari dobiček, da ostane občini, seveda pa res ni na javnih službah ni cilj ustvari dobiček. Prav, jaz tem zaključujem še, bo dala gospa odgovor, ker dejansko gre za strokovno vprašanje še mogoče kako bi. Začela gospod Žarova, jaz sem znala začela na res Dajte prosim, če je vprašanje, dajte gor prijeti. Ampak razprava je končana. Vem, ampak je vprašanje pomembno, ki vrele kaše krožimo brez veze. Prosim, vprašanje. Te komunale, saj po moji logiki. Prosim, hvala lepa za pozornost. Mi smo sumli v komunalu, smo imeli izredno sejo. Jaz predlagam, da gremo v to smer diskusije, gospod Župan, ko je rekel naš predsednik odbora Jure, kako odpraviti sume na to komunalo. Slabe cene ima, direktor se je zagovarjal, kakva amortizacija, povečana amortizacija, da bo tiste kontejnere plastične dodatno, seveda mogo amortizacijo povečati. Amortizacijo se da manevrirati, koliko hoče, kjer je ekonomist to ve, tudi po zakonu. Ampak, kaj bistvo problema? Bistvo problema, da sumimo, da ne bo vredi delala komunala, pa da bo dražje, tako ko je bila zdaj prišla številka, 35% komunala dražja, ko prej, ko ste stari svetniki roke dvigovali. Bez veze krožimo, koli jaz predavam sledeče. Pravnico eno, če je tukaj kompetentna, da mi da odgovor, če je možno, da gre naša komunala za vzdrževanje cest, izdelavo novih cest, spločnikov. Nas namoti, da se širi komunala, pa ne bo dve firme brez, a boš dve kot nobena. Ampak ne, da damo odlog, da gre naša komunala, ne glede na nadzorne svete, ker nadzorne sveti bojo tako, ko so po celi Sloveniji, kjer spremljate zadeve, zato pa gre gospodarstvo vse z grunt. Na javni razpis, da damo odlog, tudi naša javna komunala, pa se jih bo šest javilo. Cestari, komunalci, naša komunala se bo javila in tako dalje, pa vse pošteno, pa ne bo noben dvomo v stroške naše komunale. Pa šluz. Nam bo sijali tukaj 10 ur za ene točke. To odgovor bi raz zdaj, če pravniki poznate,
te fore, na kratko. Gledajte, jaz mislim, da ste zdaj šli malo iz te teme. Definitivno je gospod Crkvenik, ko je povedala, da so naše cene zelo ugodne proti drugim. In pa dejstvo, da pri koncesionarjih se marsikaj drugega dogaja, kot pa samo to, se vete, kaj se dogaja z javnimi naročili in pri javnih naročilih nima res naročnik vseh možnosti, kaj ti mora zbrati najnižjo ponujeno ceno in če dobiš samo eno poceno, nimaš možnosti zavrniti njega, če je se prijavil skladu z razpisom. Prosim, Branka, bo samo dala še pojasnila in zaključujem tudi razpravo, ker je konc razprave že s tem. Kratko pravno pojasnimo. Tule je cela zadeva v problematična v konceptu. Namreč, vse se vrti okrog cen in zagotavljanje tržnih možnosti dejansko. Se pa pogovarjamo o službah, ki pri katerih tudi kot potrošnik nimaš ama čisto nobene pravice. To so obvezne gospodarske javne službe, kot jih določa zakon o gospodarskih javnih službah iz leta 1993. Ta zakon tudi pravi, deli službe na občinske pa državne. To je en kriterij za delitev, deli na obvezne in neobvezne, pogovarjamo se zdaj o obveznih in večina jih je obveznih, kar pomeni, če je gospodarska javna služba obvezna, je tako zagotavljanje teh dobrin, kot strani občine obvezno, kot je obvezno tudi koriščenje teh dobrin se strani občanov. To je bilo včasih aktualno, takrat, kukor jaz nimam kante, pa se jih ne nosim. Ne? Tudi, če ne nosiš, moraš plačati. Ne? To je prva stvar. Torej, pogovarjamo se o nečem, kar je obvezno in kar je občina dolžna urediti. Potem pa zakon naprej govori o oblikah teh ureditev, ne, in pozna javno podjetje, ki je bilo recimo tudi pred zakonom in še je kar tradicionalna oblika. Lastnost javnega podjetja je, da je 100% v lasti ali občine, ali več občin, ali države. Ni kombinatorike, da bi bilo kakršnakoli razen proračunske lastnine umešana. Druga varianta je režijski obrat, to je obrat, ki ga kot svojo delno službo ustanovi občina. Tega mi ne moramo, ker imamo pač preveliko občino, tukaj bi šlo nekaj majhnega. Potem je javni gospodarski zavod oziroma koncesije. Ne? In te koncesije je potem podrobneje so bile urejene v zakonu o javno-zasebnem partnerstvu v letu 2007. Koncesija pomeni, da si ti na določenem območju, ki je v trenutku podelitve določeno, enemu subjektu, ki si ga seveda izbral na način, kot ga določa zakon o javno-zasebnem partnerstvu, v kombinaciji z zakonom o javnem naročanju, torej, ki si ga izbral na način, podelil izključno pravico, to je, da opravlja tisto gospodarsko javno službo v občini določen čas. Stvari so urejene s koncesijsko pogodbo. Brežice so zgodovinsko obdržale ta sistem, ker so krajevne skupnosti določene storitve upravljale in so večinoma to tudi želele obdržati. Tukaj se pogovarjamo o pokopališčih v krajih, nekatere imajo tudi kakšne vaške vodovode v upravljanju, pa nekako so bili ljudje na stališču, da je bolj racionalno, če delajo svoje vzdrževanje cest. Povedati je treba, da krajevne skupnosti upravljajo samo del tega in to je vzdrževanje javnih poti, ne pa tudi lokalk, te so na koncesiji. Koncesija je torej podelitev izključne pravice upravljati to delo za 4 leta. Ni ovir, da bi se tudi javno podjetje prijavilo, ne, bi pa precej
trapasto zgledano. No? Mislim, zato, ker je to, da daš delati službo javnemu podjetju, ena od oblik podelitve javne službe. In zdaj, krovni odlok je odlok o gospodarskih javnih službah, ki določi, na katerega od prej naštetih načinov se bojo te službe izvajale. Drug odlok je potem področni odlok ali o cestah, ki je zdaj na mizi, ali o skrbi s pitno vodo ali smeteh ali kakorkoli, ki po v skladu s podzakonskimi predpisi pa malo upoštevanjem lokalnih lokalnih posebnosti uredi sam način izvajanja javne službe, zahteva do izvajalca in tako naprej. In tretji akt je potem, če si dal koncesijo, koncesijski razpis pa pogodba, v primeru recimo podelitve javnemu podjetju je pa to odlok o javnem ustanovitvi javnega podjetja z vsemi spremembami, ki so do zdaj bile. In znotraj tega odloka, ki je ustanovitveni akt ene osebne gospodarske družbe, občinski svet kot ustanovitelj, ne, ker občinski svet sprejema odloke, določa kako in kaj. Dobro, hvala leta. Jaz bi zaključil, jaz bi danes bi šel kar na glasovanje. Zdaj tako, jaz predlagam, da se to združi in da se danes odločimo, ali gremo v koncesijo na razpis, ker je nesmisla, da bomo imeli še enkrat čez en teden tem. Zato predlagam, da se sprejme ta sklep, da se prva in druga obravnava predloga spremembe odloka gospodarske javne službe občine Brežice združita. Jaz mislim, da to prav, potem se pa odločimo, ali gremo v podelitev, vekoliko ne gremo v podelitev, pač bomo morali razpisati koncesijo. Prosim, glasujemo najprej za prvi sklep. Jaz mislim, da je smiselno, da se to združi in da se danes odločimo in da enkrat to stvar zakopljamo v Brežica prisotnost. Za naslednjo 4-letno obdobje. Prisotnost. Glasujemo za to, da se združijo in da se danes končno prejme tudi ta odločitev. V primeru, če je danes odločitev te negativno, se naslednje dve točke tudi. Glasujemo o združitvi, ne še o tem. Kaj to pomeni, da bomo še drug teden še enkrat o tem razpravljali? Dobro. Kaj to je kon? Ne, niš. Ugotavljam, da je točka, da se združi. Zdaj se pa gremo drugič. Sprejme se odloko spremembo odloka gospodarski javni službo v občini Brežica. Kdo je za? Ugotavljam, da je 13 za, 14 proti, kar pomeni, da ta odlok ni sprejel. S tem seveda se omikajo tudi točka 7 in 8 in prihajamo na točko. Jaz bi prosil, če bi